Drage poslušalke, dragi poslušalci, lep pozdrav. Priljubljena britanska televizijska oddaja za predšolske otroke Teletubbies se je v Sloveniji preimenovala v Telebajske. Na TV Slovenija so prvi na svetu prepričali BBC, da so jim dovolili preimenovanje naslova oddaje in imeno srednjih likov. V nekaterih jezikovnih vidikih pa so oddajo celo izboljšali. Kako so na TV Slovenija prilagodili Telebajske in v čem je bila slovenska posebnost? Gosti oddaje sta Martina Peštaj, urednica uredništva otroških in mladinskih oddaj na TV Slovenija in Maja Sever, igralka in prevajalka. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Pa za začetek preprosto vprašanje, kako so nastali Telebajski? Ja, v bistvu Telebajski veljajo zdaj, ko gledamo nazaj, ne, ti, ki se ukvarjamo z televizijskimi oddajami za otroke, veljajo dejansko za eno prelomnico v ustvarjanju za otroke. Namreč nastali so leta 97 in to je bila prva oddaja, ki je bila narejena za resnično zelo majhne otroke, to se pravi psihološko gledano malčke od prvega do tretjega leta. Do takrat so bile oddaje širše delane, recimo samo za predšolske otroke, to je pa vseeno tako ozka ciljna publika, da je bilo kar veliko presenečenje, da so se lotili in ravno zaradi tega, ker so jo želeli res narediti dobro, je bila to tudi prva oddaja, ki je združevala en zelo širok nabor različnih strokovnjakov. Tu so bili zraven psihologi, pedagogi, učitelji oziroma vzgojitelji, skratka jezikoslovci. Bila je res ena taka baza, iz katere so potem naredili vse te oddaje, ki so jih naredili in ki so dosegle potem seveda pri mladih gledalcih svoje nameni in od takrat govorim prelomna za to, ker od takrat naprej je večina teh oddaj risank, ki nastaja za predšolske otroke, delana kot v obliki, to spravi, da se deluje nek strokovn tim, da delajo analize, še predno ta risanka pride do otrok, da so resnično narejene z mislijo na predšolske otroke. In to je bila ta velika sprememba v dojemanju, tako so v bistvu nastali Telebajski. Vem pa tudi to, da jih je takrat produkcijska hiša Ragdoll. To se je utrnila ena genialna ideja producentki Annie Wood, ki je prej vodila to hišo, ki ni zelo dobro šlo. No, potem, ko so eksplodirali ti Telebajski, je postala na najbogatejših Angleži. In to vem, to je mogoče tako malo za občutek, ker so imeli ob tem, da so pač dosegli cel svet, so imeli seveda neskončne marketinške možnosti. Ne. Jaz se spomnim, da takrat, ko smo jih mi lansirali okoli leta 2000, je to bilo, da je bilo naslednji pust, so bili sami Telebajski v mestu. Ja, Telebajski so bili popolnoma drugačni od vsega, kar smo takrat videli. Tudi sam sem se čudil in tudi moje prijatelji oziroma znanci so se čudili, kaj so zdaj ti Telebajski. Ja, in kdaj so pa prvič v Sloveniji otroci videli Telebajske? Zdaj, to mogoče Martina ve, jaz si številke težko zapomnim, ampak vem, da kasneje, zaradi vrste enih sosledi, recimo, omenili ste že, da je naslov poslovenjen. Po celem svetu so se imenovali Teletubbies in v bistvu producenti niso dovolili preimenovanja. Takratna urednica na RTV Slovenija, Andreja Hafner, se je borila za to, da bi poslovenili ime, se mi zdi, 2 leti. Potem so bili pa še drugi zapleti. To je uspelo, treba je povedati, si je ime izmislil pesnik Milan Dekleva, ki je takrat tudi deloval, urednik uredništva otroškega in mladinskega programa je bil takrat. To je bil Telebajski, so njegov izum. In izum seveda je fantastičen, ker se je prijel ne samo kot ime likov, ampak tudi drugače se uporablja, ne, tudi z malo začetnico, danes komu rečeš Telebajsek, kar seveda kaže na to, da si odlično zamislil to ime. To se pravi, na začetku se je borila z producenti za slovenjanje imena, potem tudi so bili še drugi zapleti, recimo liki imajo svoja imena, tudi eno od likov smo preimenovali na mest Lala, kar je zelo težko v slovenščini, potem sklanjati je postala Lili recimo, to je nekaj, kar je
ena posebnost. In potem seveda je bilo treba to posneti oziroma sinhronizirati in to je trajalo precej dolgo, ker je, mislim, da je bil en zelo zajeten šop oddaj smo 90 dobili. 90 pournih oddaj, to je bil ogromen kos. Ja. Tako. In treba je bilo sinhronizirati telebajske in treba je bilo seveda pripraviti, bom rekla, posnete oziroma dokumentarne dele. Veliko ljudi se spomni telebajskov, še posebej odraslih, to se pravi tistih, ki so z levim očesom gledali, kaj na televiziji, se spomni samo likov. Mnogi ne vejo, ali pa sploh niso opazili, da je v sami oddaji vedno bil en dokumentaren del posnet, kjer so nastopali otroci in to je bilo treba vse prestaviti v slovenščino. Ja, to lahko povem, ker je lušna anekdota, to sem namreč delala jaz, to je bila moja prva naloga, ki sem imela na televiziji Slovenija, kar je pomenilo, da sem skoraj 2 leti vozila otroke iz vrtca Ledina vsak drugi dan v naš studio, da so ti 5-letniki za mano ponavljali besede, da smo v bistvu poslovenili te kratke dokumentarne vložke, a ne te otroke. Nekaj zgodbic smo pa celo posneli sami, zato ker so bile tako tipično angleške, da smo se odločili, da bi mogoče naredili svoje in smo potem v arboretumu plesali, peli, skratka imeli različne zgodbice. Tudi ti si v eni sodelovala, a ne ja. Si brala eno zgodbico svojemu otročku, a ne? Pela sem v resnici. Pela si, uspavanka je bila točno. Ja, bila je ena uspavanka v originalu in smo potem, jaz sem ravno bila na porodniškem dopustu, sem imela dojenčka in ker so v tej uspavanki nastopali dojenčki, so me prišli potem domov posneti. Ja, tako da to je bil recimo en tak zelo, zelo velik izziv, da smo tudi te pač dokumentarne filmčke spravili v slovenščino. Je pa mogoče tukaj še ena zanimiva stvar, čisto z psihološkega vidika. Veliko krat ti filmčki, a ne, se v vsaki risanki 2-krat ponovijo, ne, pride ta napetost, ta vetrnica se vrti, nekaj se dogaja, ta učinek pričakovanja, ne, ki je za male otroke zelo pomemben, se pokaže ta film in potem, ko je tega filma konec, ko zgine v trebušček, ti telebajski, tako kot bi vsak mali enoletno, dvoletno otrok rekel, reče še in se še enkrat pokaže, ne. In vem, da so nam takrat, smo v bistvu zaradi tega dobivali zelo veliko negativnih odzivov, v bistvu, če je to napaka, narobe, kaj se dogaja, zakaj, a mi mislimo, da so oni neumni, da to morajo 2-krat gledati, odrasli so tako reagirali, ne. Je bila pa to recimo tudi ena izmed tistih stvari, ki je bila res zelo dobro psihološko premišljena, namreč tako mali otroci zelo težko takšen dokumentarni posnetek zares v popolnosti dojamejo, ko ga samo enkrat vidijo. A ne? In je tista čisto njihova naravna reakcija bi bila še, zato ker bi ga želeli še enkrat videti in točno to so producenti upoštevali in so potem ta posnetek še enkrat ponovili. A ne? Da so ga prvič otroci recimo samo tako nekako pogledali na hitro, pa drugič so bili pa lahko že bolj pozorni na neke detajle. To se pravi, to je bila res stvar, ki je bila z psihološkega vidika izjemno domišljena in ni bila zato, da bi otroke ponumljala, kot so nam učitelji, ampak je bila pač na mestu. Ne. Ravno tako, če lahko zdaj tukaj nadaljujem še s te, recimo moje stroke, recimo tudi vsi ti heci, ki so bili telebajsek je šel na hrib in se je vrnil in je šel na hrib in se je vrnil in je to ponovil 5-krat, a ne, kaj je to drugega kot tisto, ko ti lahko malčku 10-krat pokriješ čez glavo dekico, pa jo dol potegneš, pa rečeš kuku, pa je njemu še 10-tič smešno, a ne, to se pravi, to so vsi ti principi nekih teh osnovnih razvojnih elementov, ki otroku pri takšni starosti res funkcionirajo, so mu pomembni in to so oni vse upoštevali. Ne? In zato, ker je bilo res delano za tako mehno, tako ciljno skupino, ki je bila tako nizkih let, so imeli odrasli s tem težave. So se jim je zdelo, da res enostavno ti telebajski poneumljajo. Ne? V bistvu so pa bili res premišljeno narejeni, tudi kar se jezika tiče, mogoče Maja ti bo še več povedala. Ja, lahko. Prosim, v čem je bila slovenska posebnost telebajsko tudi z tega jezikovnega vidika? Jaz sem telebajske sinhronizirala, jaz nisem prevajala jih, prevedla jih je Majda Oblakova. Sem pa poslušala vsakič znova, kako je izgovorjava pri originalu, kako ne rečem, ni bila natančna. Bila je precej popačena,
pravzaprav nisi čisto razumel, kaj govorijo. Bilo je eno tako otroško čebljanje, kar mogoče seveda je čisto stališča, ne vem, upravičeno. Mi smo se odločili, da stališče psihologov, no? Ampak mi smo se odločili, da bomo vendarle skozi to govorili cele besede, da bomo uporabljali tudi zato, da se mogoče pri govorni kulturi jim pomaga. Ne? To se pravi, vedno je bilo papa, vse te besede, ne vem, hojla, vse besede, ki so preproste, recimo dvozložne, ki jih lahko otrok sprejme. A ne? Ko sem razmišljala, ko ste me povabili, sem razmišljala, kako pravzaprav so bili starši na nek način, dejansko to, kaj je rekla Martina, gledali so svojega stališča. Ne? Katerokoli mamo ali pa sorodnike, ki imajo dojenčka v svoji družini in ga novorojenčka, se z njim pogovarjajo točno tako, kot se med seboj pogovarjajo telebajski. In to je sprejemljivo, a ne? Vsi čebljajo, tudi z povišenimi glasovi, mame, to je, se tudi vemo danes, zakaj to delamo, zakaj se tako pogovarjamo, ampak ko je bilo pa to na televiziji, so pa vsi starši rekli, to pa ne. Kakorkoli, ta oddaja, to ni risanka, ne? To moramo vedeti, ta oddaja je izobraževalna oddaja. A ne? Tud, no, v tem smislu je boljša kot risanka, ne? Ker so žive osebe nastopajo. Tako, vidijo otroci. Ne? Točno tako. Tako zelo v teh insertih, pa, tako, mislim, tako. Ne, telebajski so sicer v kostumih, ampak insertih so pa žive osebe. Inserti so strašno dragoceni. V insertih nastopajo otroci. Recimo na začetku so predstavljali poklice, to se pravi, moj očka je sprevodnik, moja mama je zdravnica. Potem je bil cel sklop, kako otroci kuhajo, kaj lahko sami naredijo. To so stvari, vsi se učimo od vrstnikov in od začetka, ko rastamo. In to se mi zdi, da je bil res dober tist del telebajskov. Drugo je pa, konec koncev nihče se nad Disneyjevo estetiko ne razburja. Veliko ljudi, ko berem na teh forumih, govorijo, kako so to lepe risanke. To je vprašljivo, to je stvar okusa. Ne? Vsekakor so otroci posvojili in vidimo danes so te otroci, recimo, če že rečemo, moj sin je generacija telebajsko, ki jih je tudi gledal, pa ne vidim nobenih stranskih učinkov. Ali je priporočljivo, da otroci gledajo telebajske do 2 let? Kako je z današnjega vidika? Telebajski so nastali v času leta 97, ko še ni bilo vseh teh pametnih naprav. Ne? In od takrat so se tudi pedagogi nekako intenzivno je vključili, dajali smernice, kaj, koliko naj gledajo. Na zadnje smernice so celo takšne, da do 2 let ni česar, da sploh nimajo stika z zaslonom. Torej, ja. Kako je danes telebajski? Jaz bi tako rekla, ja, zdaj se je ta mantra, da je do 2 let ne bi gledali otroci, se meni zdi zelo primerna, sploh v poplavi vsega tega, kar je. Ne? Takrat mogoče pred 20 leti se je to ravno začelo, zato ni bilo tako sporno, da so jih naredili recimo za dvoletnike. A ne? Ampak je pa zdaj v teh časih je pa seveda nekje treba omejiti, še posebej zato, ker otroci zelo veliko sami gledajo, sami izbirajo, to se pravi starši sploh ne vejo, niso zraven prisotni in je to pri 2 letih popolnoma nekontrolirana dejavnost, kar res v tem smislu ni dobro. Ne. Kar se pa tiče samega koncepta telebajsko ali pa same vsebine, je pa to zagotovo ena izmed dodaj, ki je zagotovo primerna za te otroke že zato, ker je tako res premišljena in elementi ti televizijski res premišljeno delujejo za otroke, za toliko stare otroke. A ne? Jaz bi se mogoče navezala tudi na to, kar je Maja rekla. Ne? Telebajski so en tipičen primer, da je treba te vsebine, ki so za otroke,
vedno gledati ne z perspektive svoje, to se pravi skozi svoj oseben okus, ali je to meni všeč ali ne. Jaz sem tudi teh 90-pournih telebajskov videla, ti tudi, pa sva jih imeli takole pri ošesih ven, a ne? Ampak gleda skozi oči, kaj je dobro oziroma primerno za otroke. In meni se recimo zgodil en tak zelo lušen obrat, ena taka živa anekdota, ko sem recimo njih 15 let nazaj začela predavati o pomenu kakovostnih oddaj za otroke na fakultetah pedagoških, kjer so izobraževali bodoče kadre, te vzgojitelje, učitelje, otroka, ne, ki bodo nekoč delali z njimi. In tistih mojih prvih letih sem začenjala sem s telebajski, ker so se mi zdeli taka osnova, da razložim, zakaj je treba iti v globino serije, ne samo skozi svoje oči, ampak pogledati to z vidika otroka. A ne. In so seveda tistih prvih nekaj let je bilo tako, o, groza, telebajski, meni niso všeč. In tako je bilo zelo težko to preseči, to neko osebno videnje teh telebajskov. Potem se mi je pa nekaj let nazaj zgodilo, da sem zopet načela tako temo, to temo in so potem cela dvorana polna študentov tako, o ja, telebajski in sem dojela, da je bilo v bistvu to prva generacija otrok, ki so pa gledali telebajske in ti so imeli z njimi osebno izkušnjo kot otroci. In so se jih seveda spominjali, zato ker so jim bili za njih pomembni, ker so jim seveda tu zbujali neko nostalgijo na tisti čas najmlajših, poznali so neke določene stvari, zlahka smo povezali, kaj je bilo takrat pomembno za njih, zakaj so te stvari funkcionirale. Tudi so mi potrdili, da so si oni vedno želeli tisto zgodbico dvakrat videti, a ne? Tako da tukaj potem res vidiš ta preobrat. In mi recimo takrat, ko smo te telebajske naredili, ko spredom smo jih lansirali na televizijo, je BBC oziroma so ti producenti želeli, da jih seveda predstavimo na tiskovni konferenci in tako naprej. In si niso želeli, da bi samo pokazali jih novinarjem, ker so rekli, novinarji bodo seveda gledali svojega vidika in bodo takoj napisali, da kaj pa zdaj to je, a ne? Ampak so želeli, da gledajo novinarji telebajske v polno dvorano otrok. In mi smo takrat šli Lutkovno gledališče, dali polno vrčevskih otrok v občinstvo, ki so gledali te telebajske in so vzklikali in peli z njimi in plesali in ti novinarji so, čeprav so si mislili, ojoj, kaj je to, so pa dejansko videli te otroke, kako so funkcionirali in so vsi v glavi lahko naredili ta preklop, da pa je treba drugače razmišljati, ko gledamo za otroke. Ja, prav čudim se, koliko dela, koliko premisleka je za telebajski. Ali vam tudi danes uspe toliko enega premisleka, toliko enega, ker danes je verjetno več vsebin na televiziji Slovenija ja. Za otroke in Je več na televiziji Slovenija in tudi mnogo, mnogo več na svetovnem trgu. Ne? Dejansko je doba računalnikov, je ta računalniška animacija je eksplodirala. Ne? To se pravi, risank oziroma tovrstnih oddaj se dela zelo veliko in je težko izbrati tisto, kar je pač se nam zdi primerno za otroke. Ena prva selekcija je že v tem, kar so pač naredili na tem trgu, kot sem prej rekla, telebajski je to, da se zelo veliko ustvarja producentov ukvarja že v izhodiščni fazi s tem, kateri ciljni skupini namenja oddajo, na kak način jo bo naredila, da imajo zraven vse te strokovnjake, kar pomeni, da tudi že meni ti distributerji, ki mi prodajajo, kake stvari mi rečejo, ta risanka je pa res za nacionalko, a ne? S tem bomo zaključili. Najlepša hvala za pogovor. Telebajsko niso gledali le dvoletniki, tudi starejši otroci, rekel bi, da tudi odrasli. Naslovna pesem je navdihnila tudi glasbo Say A.O., ki je bila decembra 1997 na vrhu britanske lestvice, med najboljšimi pa se je obdržala kar 32 tednov. Time for Teletubbies.
Gosti oddaje sta bili Martina Peštaj, urednica uredništva otroških in mladinskih oddaj na televiziji Slovenija, in Maja Sever, igralka in prevajalka. Za tehnično izvedbo oddaje je poskrbel Marko Krebs, vodil pa sem jo Aleksander Čobec. Srečno!